Lepo pozdravljeni v novi oddaji Ljudje med vodami. Tokrat v studiju pozdravljam uspešnega podjetnika Franca Jezerška. Lepo pozdravljeni. Dobar dan, želim. Vi ste svojo podjetniško pot začeli pred dobrimi 3 desetletji, vendar preden se podava na vašo poslovno pot, predlagam, da gledalcem predstavi vaš nepodjetniški obraz. In če začneva kar z vašim otroštvom, leta 1948 ste se rodili na Hotavljah v Poljanski dolini in sicer v kmečki družini. Tako je. Torej, itak smo takrat živeli več ali manj vsi na kmetih. Oče in mama sta kmetovala na srednji veliki kmetiji. Štirje sinovi smo bili. Seveda smo svoje delo opravljali na kmetiji, tako kot vsi kmečki otroci. Mislim, da je oče bil dober vzgojitelj in nas je skozi delo naučil, da se edino na tak način da preživeti. Delovne navade nam je privzgojil, tako da smo šli v svet že kar z dobrimi delovnimi navadami. Spominjam se, da je oče nekoč nam omogočil, da smo kupili teleta. Tistega teleta smo potem seveda 2 leti redil, kar je pomenil, da smo vsak dan šli na polje, v hlev, skrbeli za tega bikca. No in po 2 letih, ko smo ga prodali, smo seveda dobili denar, da smo si kupili kolesa. In na ta način vas je oče majhen spodbudil za kakšno poslovno zamizo? Ja, zagotovo so to izkušnje ali pa vzgledi, ki so bili dobrodošli tudi kasneje v življenju. No, če nam malce urišete čas leta 1948, da dobro, takrat ste se rodili, kaj pa čas, v katerem ste odraščali? To so bili precej drugačni časi od današnjih. Seveda, časi so bili trdi, zagotovo tudi na kmetiji so bili trdi, ampak mi kot otroci smo hodili v osnovno šolo. Pot v šolo je bila vedno vesela, družabna. V šoli smo imeli zadrugo, nek vrt, večji vrt, kjer smo pridelovali zelenjavo. Čez počitnice sem potem to zelenjavo kot predsednik zadruge seveda prodajal. Tudi to je bila izkušnja, ki sem jo kasneje s pridom uporabil. Na 14. leti ste pa odšli v Kranj in se v takratnem hotelu Jelen izučili za kuharja. Kako to, da ste se pravzaprav odločili iti na to pot? Zdaj, to je zagotov nek splet okoliščin. Ne vem, v kakšnem predfilmu v kinu smo videli kuharje z visokimi kapami, pa tudi sicer v družini ni bilo nobene punce, tako da smo fanti morali poprijeti tudi za določena gospodinska dela. Moram reči, da mi je to na nek način ustrezalo in ko sem se odločil, da grem v gostinstvo, torej v poklic kuharja, mi ni nihče nasprotoval. Nasprotno, mama je bila zelo vesela. Na ta način je padla odločitev. Potem sva skupaj z sošolcem se usedla na kolo in odpeljala najprej v Škofjo Loko iskati učno mesto. Tam mi ni bilo najbolj všeč in sva šla seveda kar naprej v Kranj. Na takratni gospodarski zbornici so me poslali v Jelena. Na dvorišču sem počakal direktorja, ki me je sprejel. Bil je nek žirovc in je rekel, da bo s potjo, ko bo šel v žirico v glasu doma, pri nas doma v Hotavljah, in da se bo dogovoril s starši. Tako je tudi bilo in na ta način sem potem leta 62 šel v Kranj. Od takrat naprej sem bil skozi doma. No, vi ste rekli, da ste že kot otrok mogli poprijeti za gospodinska dela. Kdaj ste pravzaprav prvič v roke prijeli kuhalnico in se lotili kakšne jedi? Natančno se ne spomnim, vem pa, da sem se po kuhni kar rad sukal, da sem mami z veseljem pomagal, da kakšno nedeljo, ko je mama šla k maši, sem potem skuhal kosilo. Sicer se pa spomnim, da sem kot vajenc, kot učenc gostinske šole, ko je oče praznoval 50 let, skuhal kosilo za njegove brate, torej moje strice, in da je oče takrat rekel, da so šli po kuharja v Kranj. Kaj pa je bila morda vaša najljubša jed, ko ste odraščali?
To težko rečem, vem, da smo pojedli veliko krompirja, žganc, zelja, veliko manj mesa. Vse je bilo pa dobro. Mama je bila zagotovo odlična kuharca, znala je poskrbeti tudi v tistih težkih časih, da nismo bili nikoli lačni. Torej je bila mama tista, ki vas je pravzaprav navdušila za poklic kuharja? Ja, zagotovo. Bom tako rekel, mama je bila sveta vzgled. Ne? Jaz sem ga z veseljem sprejel, opazoval sem jo in to kasneje tudi prinesel v svoje delo. No in 14 leti, kot ste omenili, ste prišli v Kranj, kjer ste se potem učili in izučili za poklic kuharja. Kako je bilo pravzaprav takrat v tej kuharski šoli? Torej, delo vajenca je bila seveda zanimivo, torej zanimivo, težko je bilo. Ne? Vajenci smo upravljali vsa tista najtežja dela, od, ne vem, v jesen smo bili kar ne 2 meseca v zelenjavni kleti, kjer smo vlagali fižol, paprike, kumare, kislo zelje, krompir spravljali za ozimnico. Poslali so me seveda tudi skorjačem, da sem iz Besnice vozil s kamionom drva. Razumljivo je bilo treba pometati, čistiti. Bolj težko se je bilo priboriti mesto pri štedilniku, ampak s časoma je tudi to šlo. V gostinsko šolo sem hodil na Bledu. To je bilo imenitno, da sem šel lahko na Bled. Tam smo imeli neke delavnice, torej vaje, bi temu rekli donski, pa so bile seveda zelo, zelo skromne. Tako da te začetki mojega poklicnega dela so bili zagotovo trdi, morda niti ne najbolj prijetni, ampak bil sem pa v družbi sošolcev, v Kranju sodelavcev, s katerimi sem se dobro razumel. Vsake tok časa sem najdel tudi čas, da sem šel s kolesom v Hotavle in se vrnil potem naslednji dan nazaj. Tako da mislim, da je bilo zanimivo. Torej iz Kranja ste odšli potem najprej na Bled, kasneje pa potem v Ljubljano. Ja, seveda, gostinska šola, takrat je bilo tako, da smo imeli 3 mesece šole, tega pouka na Bledu. 1 mesec je bilo tudi praktičnega pouka v hotelu Krim takratnem. No in po 2 letih, to je bilo neko obdobje, ko je bila vajeniška doba samo 2 leti, sem na Blejskem gradu opravil izpit za pomočnika, torej za kuharja. No in potem sem šel po končani gostinski šoli za 1 sezono v Portorož, v Palace Hotel, to je bilo seveda zopet nekaj imenitnega. Palace je bil že kot objekt zanimiv, gostje so bili tujci in tam sem se dobro počutil. Potem sem se odločil, da grem v hotelsko šolo, to je bila 2-letna srednja šola v Ljubljani. No in za čezšolsko leto sem živel v Ljubljani, obiskoval šolo, med počitnicami sem šel zopet v Portorož. No in potem po končani hotelski šoli sem šel pa k vojakom. Vmes sem bil še 1 sezono v Novem gradu šef kuhne v takratnem počitniškem domu gostinske šole. Po končani vojski sem se pa vrnil nazaj na šolo, kjer sem pa začel delati na Bellevue. No in če se malce ustaviva, kako je bilo takrat služiti vojaški rok v tistem času? Torej, jaz sem bil v vojski v Bileči. Tam je bila šola rezervnih oficirjev. Res je, da je ta vojaški rok trajal samo 1 leto, kar je bila prednost, ostali so služili 1,5 leta. Bila je pa vrhunska disciplina, imeli smo dobro kondicijo, počutil sem se dobro in v bistvu sem tam dobil tudi prva znanja o poučevanju. Namreč v tej šoli smo 5 let se učili, kako bomo potem naslednjo generacijo vojakov usposabljali, to je bila pešadija. No in jaz sem ostal potem še na stažiranju v Bileči kot vzoren, primeren vojak.
Tam smo seveda opravljali ta dela, ukvarjali smo se z mladimi vojaki in to mi je kasneje pri učno-vzgojnem procesu na gostinski šoli še kako koristilo. Vi ste torej začeli kuharstva drugih učiti v vojski? Ne, jaz sem bil v vojski v pešadiji, tako da sem čisto vojsko učil, ampak vendar le šlo tam za andragoška znanja, za neke vrste pedagoške prijeme, ki so jih nam pač na takratni način privzgojili. In seveda smo se srečali potem z generacijo mladih vojakov, ki so bili v bistvu stari toliko kot jaz sam, ampak kljub vsemu je bilo to dobra popotnica za kasnejše delo v gostinski šoli kot učitelj praktičnega pouka in kasneje tudi predavatelj nasploh. No in kako je bilo pravzaprav takrat, ko ste pa postali vi učitelji in so bili drugi vajenci? Ja, bil sem mlad, neumen bi lahko rekel. Prišel sem na Bled oziroma na Belvi. To je bila šolska delavnica. Hotel Belvi je bil ugledna ustanova, ugledna gostinska hiša. In ker sem imel razumljivo nekaj premalo tega gostinskega znanja, so me poslali najprej za mesec dni v hotel Slon, kjer sem se z šefom Antonom Strajnarjem pač srečal tudi pri bolj zahtevni kulinariki. Potem so na gostinski šoli ugotovili, da bi kot človek s končano hotelsko šolo lahko postal dober učitelj. In so me zato poslali še v Opatijo, v zvezni center za unapređivanje ugostiteljstva, kjer sem zopet v, mislim, da treh tednih pridobil še ta znanja za učenje vajencev, torej za izvajanje praktičnega pouka v šolski delavnici. No, kasneje smo pa potem v okviru gostinske šole imeli organizirano izobraževanje za učitelja. Strokovnega učitelja. To izobraževanje je organiziral Zavod za šolstvo, Republiški zavod za šolstvo. No in imeli smo ene pol leta kar zahtevnih predavanj in na koncu smo opravili državni izpit za strokovnega učitelja in na ta način sem dobil pravzaprav vse kvalifikacije, da sem lahko kvalificirano poučeval tudi vajence, učence, kakorkoli smo jim še takrat rekli, v šolskih delavnicah. Šola je imela takrat 4 šolske delavnice, to je bil hotel Belvi, restauracija Urška, restauracija Jadran in pa gostilna pod Velbom na Starem trgu. No, jaz sem začel s tem učiteljevanjem, da tako rečem, na Belviju. Po približno enem letu so pa ugotovili, da je potreba po učitelju praktičnega pouka na sami šoli, namreč v takratnem obdobju se je en del praktičnega pouka izvajal v šolskih delavnicah, teoretični del in pa dvakrat na teden tudi praktične vaje pa v šolski delavnici na sami gostinski šoli, takrat na Poljanski 28. No, jaz sem tam potem začel poučevati kuharstvo. Kasneje so pa ugotovili, da bi lahko predaval tudi ekonomiko, no in sem tako en del tega učiteljevanja opravil tudi v učilnicah, kjer sem pač poučeval ta predmet in postal pravi učitelj. Koliko ste bili takrat stari, če samo malce uriševa? Ja, ko sem končal hotelsko šolo in ko sem prišel iz vojske, sem bil star 21 let. Potem je pa ta zgodba okrog učiteljevanja trajala recimo 3 leta. Zatem sem pa potem postal vodja vseh šolskih delavnic. Neke vrste direktor gostinstva na gostinski šoli. Zaposlenih smo imeli 100 sodelavcev v gostinstvu, v teh 4 šolskih delavnicah. No in v
tem času, ko sem vodil šolske delavnice, sem se pa srečoval seveda z čistim podjetništvom. Treba je bilo pač skrbeti za zmanjševanje stroškov, za prihodke, za dobre osebne dohodke. Vem, da sem takrat intenzivno delal na pravilniku za osebne dohodke, kot se temu takrat rekel. Skratka, delo je bilo zanimivo, imel sem odlične sodelavce, po eni strani čisto gostinske delavce, na drugi strani učitelje in profesorje na gostinski šoli, bil sem član kolegija direktorjev ga in skratka, tako je minilo približno desetletje, na kar se je pa začela nova zgodba, to pa je samostojna pot. Preden pa se podava na to vašo samostojno pot, kakšno je bilo takrat zanimanje vajencev, otrok za pravzaprav za kuharstvo in kakšne učiteljske prijeme ste imeli, ste bili strogi? Bom tako rekel, mislim, da sem bil strog, skratka, zagotovo sem imel avtoriteto, še danes se srečujem s številnimi takratnimi učenci, vsi me z veseljem pozdravijo, mi povejo, da so se takrat veliko naučili, skratka, mislim, da je bilo to kar uspešno. Zdaj, kako je bilo z vajenci, moram reči, da je bilo to obdobje, ko se slovenska mladina ni odločila za gostinske poklice. Mislim, da je bila takrat ugled gostinskih poklicev na najnižji možni ravni in se spominjam, da sem šel celo dvakrat v Knin, kjer smo pri njihovem zavodu za zaposlovanje poiskali otroke, učence, ki so končali osnovno šolo in smo jih recimo 30-40 vsako leto pripeljali v Ljubljano in so tukaj stanovali v internatu in na ta način, bom tako rekel, tudi povečali kvoto ljudi iz drugih republik v Ljubljani. Drug bazen, iz katerega se je gostinska šola napajala, so bile pa Vodice. To je bilo v Dalmaciji. V Vodicah je bil pa rojen takratni direktor hotela Union in seveda so prihajali učenci tudi iz tega konca. Še prej pa je kar nekaj učencev prišlo iz Prekmurja. To so bili odlični učenci, moram reči, da so imeli delovne navade, da so se zavedali, da je za njih gostinstvo neke vrste okno v svet in tako je to pač bilo. Ne? Zdaj, kakšni so bili prijemi? Zagotovo drugačni, kot so danes. Mislim, da smo od učencev zahtevali veliko, tudi več. Seveda so bili pa pogoji za izobraževanje slabši. Takrat ni bilo ustreznih živil. Inventar, s katerim smo delali, je bil relativno slab. Oprema je bila pač v tistem socialističnem času primerna, ampak vendarle kar veliko število učencev je končal gostinsko šolo, mnogi so v gostinstvu tudi ostali, veliko jih je pa odšlo tudi v druge poklice. No in če se zdaj vrneva na začetek vaše poslovne samostojne poti, vi ste pravzaprav vašo poslovno pot začeli v garaži. Ja, ta odločitev iti na svoje je nastala čez noč. Moram reči, da sem imel željo uvesti neke novosti v poslovanju, v organizaciji dela, v takratnih šolskih delavnicah. Vsi so se s tem strinjali, so mi pa želeli sestavljati ekipo sodelavcev. Jaz se s tem seveda nisem strinjal, ker sem vedel, da lahko uspemo samo, če je ekipa, ki bo to reorganizacijo poslovanja želela speljati homogena, če je naklonjena ideji, če se zavedajo, kakšne so želje in kako želimo organizirati poslovanje v naslednjih nekaj letih. Ker to ni šlo, sem se tako rekel čez noč odločil, da doma v garaži, v stanovanjski hiši, naredim kuhno.
To ni bilo v Poljanah ali je bilo še v Poljanah? Ne, to je bilo v Soli. Torej, jaz moram reči, da sem v Solo prišel tudi po neki čudni ali pa po sklepčenem spletu okoliščini. Takratni direktor gostinske šole Danilo Zbriza je bil tudi župan občine Šiška. On je bil tak zelo ljudski župan in je hodil po teh vaseh. V Sori je bilo močno gasilsko društvo, pripravljali so se na gradnjo novega gasilskega doma. Ravno takrat so pa na nek način končali z gradnjo doma krajanov. V tem domu krajanov je bila v spodnjih prostorih tudi predvidena gostilna, takrat je bil to pač nek bife, keglišče. No in Sorci so pač župana, ki so ga poznali in ki so vedeli, da je direktor gostinske šole, poprosil, če ima kakšnega človeka, ki bi njim pomagal to gostilno zalaufati. No in direktor je mene poiskal, je rekel, poslušaj, ti si doma v Poljanski dolini, izpod jo, ko greš v Hotavle, se boš zapeljal čez Soro, pa te bojo tam fantje kaj povprašali, ti jim boš kaj pomagal in tako naprej. No in res so me najprej obiskali možje iz takratnega vaškega odbora in pa iz gradbenega odbora tega doma krajanov. Vinko Peklaj je bil eden glavnih med njimi, no in so me poprosili, da pridem v Soro. V Soro sem prišel in seveda sem jih vprašal, če je v Sori možno dobiti kakšno gradbeno parcelo, ker bi jaz gradil hišo. Ne? Takrat smo itak vsi gradili hiše. Ne? No in potem so mi svetovali, na koga se naj obrnem. No in relativno hitro sem uspel od Dolinarjevih kupiti gradbeno parcelo za hišo. Zgradil sem hišo, imela je relativno veliko garažo, v kateri sem kasneje pač zgradil kuhinjo. Res je, da smo to hišo ali pa to kuhinjo potem prizidali še en del, tako da smo zgradili še hladilnice pa nek manipulacijski prostor. Kuhno smo relativno sodobno opremili in bili čisti inovator na tem področju. Zagotovo smo bili še takratni Jugoslaviji prvi, ki smo se kot privatniki, tako se je takrat temu reklo, ukvarjali z družbeno prehrano. Kuhali smo 500-600 malc vsak dan in sem jih razvažal v tekstilno, v mobilijo, v tapo, v Soro in pa še nekaterim obrtnikom. Tako da to je bil tak relativno uspešen začetek. Takrat smo veliko delali na povečevanju produktivnosti. Imel sem odlično sodelavko Alenko Lipovec in pa žena Sonja, tako da smo bili trije. No in smo pač v tej garaži delali velike stvari. No, in leta 1983 je bilo verjetno tudi prelomno za vas, ker ste organizirali takrat veliko prireditev in tudi pogostitev temu primerno. Imeli ste piknik za 13.500 ljudi. Ja, začelo se je že nekaj prej, ko je krajevna skupnost Medvode, to še ni bila občina, imela svoj krajevni praznik. Me je takratni tajnik Karl prosil, če lahko skuhamo golaž. In smo ga seveda skuhali. No, dobrega, ja, očitno. Potem je temu sledilo kar nekaj takih bolj odmevnih in večjih dogodkov. Recimo sindikalno srečanje delavcev celuloze, Donita, centralnih delavnic, železnice in tako dalje in tako dalje. Skratka, bili smo kar naenkrat poznani kot organizatorji velikih srečanj. Čeprav smo imeli doma samo garažo, torej garažo, kuhinjove garaži, smo na nek način tudi v sodelovanju z društvi v Sori, a ne, predvsem gasilci, pa tudi kulturno-umetniško društvo, smo že bili pripravljeni, da smo lahko zorganizirali take večje
prireditve. No in potem je tudi Medvoščan, ki je pa bil takrat predsednik izvršnega sveta občine Šiška, to je Brekič, me poklical, če sem v stanju, kako golažev smo v stanju skuhati. Sem pa rekel, več kot jih ti rabiš. Ne? Je rekel, a tudi 13 000, sem rekel, tudi če se zorganiziramo. Ne? No, je rekel, potem pridemo popoldne k tebi in prišli so organizatorji iz Iskre in ker sem tako rekel, pač nisem upal reči, da nismo sposobni. Ne? Zorganizirali smo se, to je bil projekt, res velik projekt. Ne? Tak, za današnje pojme, bom rekel, je bilo neizvedljivo, ampak vendar le smo to zgodbo pripeljali srečno do konca. Kot rečeno, so pa sodelovala takrat vsa društva, ne samo iz Sore, ampak tudi iz ostale iz Medvoških kotline, celo iz Šentvida, ker je bilo to velika, velika masa ljudi, no ampak kot rečeno smo zgodbo izpeljali in to je bil na nek način tak odmevni dogodek, ki nam je kasneje koristil pri pridobivanju različnih drugih dogodkov. No in prvi večji razcvet je pa vaše podjetje oziroma vaša samostojna pot doživela z osamosvojitvijo Slovenije, ko so vaši kupci oziroma naročniki postala razna ministrstva, veleposlaništva, državni protokol. Ja, res je. V tistem času smo bili na nek način že uveljavljeni. Po neki igri slučaja smo prišli v Cankarjev dom. Tam organizirali, kaj s tem, zelo odmeven dogodek za ob 40-letnici Slovenija vino. Meni je žal, da moram danes omenjati nekatere firme, ki jih ni več, ampak tako pač je. Tako se je začelo. No in potem, ko so nas spoznali gostje v Cankarjevem domu, je bilo teh dogodkov kar veliko. Delali smo tudi proslavo ob osamosvojitvi, to je bilo takrat, ko se je potem zjutraj začela agresija na Slovenijo. V času te vojne za Slovenijo smo skrbeli za vse tiste, ki so takrat tako rekoč živeli v Cankarjevem domu, se pravi naša vlada, predsedstvo, novinarske konference, ki so bile tam, vse se je dogajalo in mi smo preko teh barikad vozili hrano za vse te ljudi v bistvu vseh 10 dni v Cankarjev dom. No, po končani vojni se je pa Slovenija pač osamosvojila. To je pomenilo v trenutku veliko veleposlaništev in normalno je bilo, da so nas klicali. Mi smo to z veseljem delali ponudbe, bili smo razumljivo konkurenčni. Nekatera veleposlaništva so prišla iz Beograda, iz Zagreba. No in tako smo kar naenkrat delali za, ne vem, 10 in več veleposlaništev. Predstavljali smo Slovenijo tudi na olimpijskih igrah v Albertville. Tam smo skrbeli za slovensko hišo. Bili smo na predstavitvi slovenskega gospodarstva v pariškem VTC-ju. Delali smo v Cirihu, v Avstriji. Skratka, kar naenkrat smo postali tudi ponudniki gostinskih storitev za tujino. Ne? In tako je to šlo potem naprej. In tukaj se pravzaprav začne tudi catering. Vaše podjetje pravzaprav velja oziroma je bilo večkrat že omenjeno, da ste pravzaprav začetniki cateringa v Sloveniji. Ja, zagotovo. Torej, ko smo začeli s temi pogostitvami in potem, ko smo začeli delati v Cankarjevem domu, se je ta tržna niša, danes bi temu rekli, tržno nišo smo odkrili, mi smo jo dejansko takrat odkrili in potem zagotovo 10 let tako rekoč sami poln. Nikogar ni bilo, ki bi si
to upal, ki bi to znal, ki bi imel za to ustrezen inventar. No, potem po enih 10 letih je bilo seveda teh ponudnikov kar naenkrat veliko. Mi se še vedno trudimo ostati največji, pa ne zato, da bi bili največji, ampak skratka, da smo pripravljeni organizirati pogostitve tako rekoč kjerkoli, za kogarkoli. Tudi število gostov za nas na nek način ni omejitev in lahko mirno rečemo, da smo začetniki cateringa v Sloveniji. Hiša kulinarike Jezeršek je tako postala ne samo zaščitni znak cateringa, ampak tudi zaščitni znak Sore. Ja, to bi sicer moral vprašati Sorce, ampak mislim, da ja. Torej, Hiša kulinarike, mi smo po osamosvojitvi, ko se je dejansko posel razmahnil, ugotovili, da v tistih prostori garaže, če rečemo tako malo za šalo, precej pa za res, ne moremo nadaljevati. Ne? No in seveda je bila dilema ali nehati ali pa postaviti objekt, v katerem bomo to delali za res. Ko smo v tistem času v Sori, že v krajevni skupnosti, kjer sem sodeloval, iskali lokacije za bodoče obrtno podjetniške cone ali pa delavnice, smo ob premiku šole na lokacijo čez cesto se je sprostila ta lokacija, ki je bila že namembno določena za poslovno stanovansko gradno. Jaz sem se pač odločil, da gradimo objekt. Bil sem na nek način koražen, bili smo široko potezni. Jaz sem vedel, kaj približno hočem narediti. Živilsko tehnologinjo, tudi tlele prebivalko Medvod oziroma Smlednika, se dogovoril, da je to te želje preračunala v kvadratne metre in na ta način smo dobili pač neko osnovo, na osnovi katere je začel arhitekt risati objekt. Bilo je nekaj zapletov, ki pa niso pomembno vplivale na samo gradno, tako da smo leta 1994 začeli z gradnjo in že avgusta leta 1996 jo zaključili. Otvoritev je bila 2 dni prej kot otvoritev osnovne šole. To je bil za Soro zagotovo velik in lep dogodek. Na otvoritev Hiše kulinarike so prišli številni ugledni ljudje od predsednika, takratnega predsednika republike, potem je bil recimo nadškof Anton Šuštar, potem so bili, mislim, da 4 veleposlaniki, ljudje, za katere smo v tistem času pripravljali cateringe. Skratka, bil je to zares en tak velik dogodek. In preselili smo se v objekt. No, in če sva že govorila o razcvetu Hiše kulinarike Jezeršek v Sori, je morda prav tudi, da omeniva dvor Jezeršek? Tam ste pravzaprav kdaj kupili staro kmetijo in potem so se dela začela? Ja, poglejte, mi smo v Hiši kulinarike, ki smo jo zgradili, tako kot sem že rekel, leta 1996, z relativno majhnim denarjem, seveda ni bil to majhen denar, ampak ko gledam to nazaj, je bila investicija neverjetno poceni. No, z dobrim delom, z dobrim poslom smo v 5 letih odplačali vse kredite in potem človek nehote razmišlja o neki novi zgodbi in popolnoma slučajno je naš hišni arhitekt prišel do mene in rekel, poslušaj, na Zgornjem Brniku je ena zanimiva domačija. Mene so lastniki te domačije poprašali, če imam kakšnega človeka, ki bi ga to zanimali, rekel in sem se spomnil tebe. To je bilo tam leta 2003 recimo. Ne? No, jaz sem rekel, da me to sicer ne zanima in sem na zgodbo celo pozabil.
če za ne pol leta pride ponovno k meni in je rekel, poslušaj, pa pet sej pogledat. Ne? No in ko sva se zapeljala na Brnik, na to posestvo, sem v trenutku dobil idejo, kje bi bila gostilna, kje bi bil hotel, kje bi bila restauracija, kaj bi se dalo tam narediti, lokacija je bila fenomenalna in odločil sem se, da to posestvo kupimo. Relativno hitro smo pridobili tudi gradbeno dovoljenje. Moram reči, da je bila upravna enota Kran zelo kompatibilna, da smo se z njimi relativno hitro dogovorili. Vložil sem maksimalno energijo za to, da sem zbral vsa potrebna soglasja, da je arhitekt risal te zadeve. Z Zavodom za spomeniško varstvo smo takoj navezali stike, ker je šlo za vsaj delno zaščiteno kmetijo. No in tako smo leta 2005 že začeli z adaptacijo teh prostorov. Adaptacija je bila izjemno zahtevna. Objekti so se praktično že podirali. Glede na to, da je bilo z nami tudi spomeniško varstvo in pa moja želja, da pač ohranimo objekte take, kot so, da jih nadgradimo, da jim damo novo vsebino in novo dimenzijo, smo potem začeli s to zahtevno adaptacijo. Bil sem vsak dan na gradbišču in skupaj z etnologi, skupaj z arhitektom, to je bil Matjaž Dev, spomeniškim varstvom in pa seveda z gradbenim podjetjem, takrat relativno uspešnim tehnikom, ki ga danes opet skoraj da ni več, smo v nekaj manj kot dveh letih to prenovo končali, pridobili uporabno dovoljenje, z ene malenkosti je bilo treba odpraviti, no in glede na to, da je bilo pred nami 1. januar leta 2007, ko je Slovenija prevzela evro, sem se odločil, da naredimo otvoritev šele, torej uradno otvoritev takoj po novem letu, da ne bomo imeli tolarjev pa evre. No in tako smo potem 7. januarja leta 2007 naredili otvoritev, lepo otvoritev. Objekt je bil nad vse zanimiv in je še danes zanimiv. Investicija je bila 5 milijonov evrov. Res je, da smo dobili dobrih 500 tisoč tudi nepovratnih evropskih sredstev in pa z Ljubljansko banko smo podpisali kreditne pogodbe, za katere me seveda še danes malo glava boli, ampak tako pač je. No in ravno Dvori Jezeršek spada tudi pod okrilje gostilna Slovenija, to je bil tudi en tak zanimiv, pa verjetno kar zajeten projekt. Ja, mi smo se v okviru sekcije za gostinstvo pri Obrtni zbornici Slovenije že dalj časa pogovarjali in trudili, da bi identiteto slovenske gostilne spravili na nek višji nivo. No, potem je moj najmlajši sin, ki je takrat študiral v Mariboru, za svojo seminarsko nalogo in diplomsko nalogo kasneje vzel projekt Gostilna Slovenije. Njegov moto je bil, vsi poznamo Italijo po picah, vsi poznamo, ne vem, Grčijo, vsi poznamo številne države po njihovi kulinariki, Slovenije pa ne poznamo, oziroma celo mi ne vemo, kaj je gostilna, gostinci, kaj šele, da bi to vedeli gosti ali pa tujci. Ta projekt smo potem skupaj z profesor Janezom Bogatajem razvijali in ga pripeljali toliko deleč, da smo
zdaj ne vem natančno kdaj, povabil k sodelovanju še kar nekaj mojih stanovskih kolegov iz različnih koncev Slovenije in mislim, da je v tem trenutku že 42 ali pa celo 44 gostiln vključenih v ta projekt Gostilna Slovenija, ki pa mogoče ne dosega takih rezultatov, kot bi ga lahko, če bi se vsi bolj trudili za to, če bi imeli tudi neka finančna sredstva za njegov zagon, oziroma da bi imeli neko gonilno silo v enem od članov te Gostilne Slovenije. Smo pa mi istočasno s to Gostilno Slovenijo razvijali tudi drug projekt, to je kulinarično središče Okusiti Slovenijo. Profesor Janez Bogataj je pisal knjigo Okusiti Slovenijo, v kateri je bilo takrat 176 jedi, receptur za te jedi. No in njegova ideja in ideja oblikovalca je bila, da bi vsaka jed bila tudi poslikana, tako da bi jo nazorno prikazali. Z nami se je dogovoril, da smo vseh teh 176 jedi na dvoru Jezeršek pripravili za slikanje. No in ko smo na tem projektu delali, smo pravzaprav ugotovili, da je smiselno to ponudbo vključiti v to našo gostilno, lepo, tudi zgrajeno po vseh paragrafih za slovensko gostilno. In na ta način smo pač ta projekt vzeli za svojega in še vedno ponujamo ne vseh 176 jedi naenkrat, ampak po sezonah se te jedi pojavljajo v naši redni ponudbi. Če pa si gostje želijo, pa pripravimo tudi katerokoli jed iz te zgodbe, ali eno samo, ali več skupaj, ali celo pogostitev, tako da smo na ta način ta projekt oživeli in se danes bahamo s tem nazivom Kulinarično središče Okusiti Slovenijo. No, eden izmed pomembnejših projektov, po katerem je znana tudi Sora in v katerega se hiša kulinarike Jezeršek aktivno vključuje, je tudi festival kranjske klobase. Prav v hiši kulinarike Jezeršek vsako leto poteka ocenjevanje te mesnine? Ja, zgodba je, moram reči, ima kar dolg rep. Zopet sva z profesor Janezem Bogatajem nekoč v Planici, ko so bili skoki, mi smo tam delali eno zelo zanimivo in lepo pogostitev nekaj let za Savo Tires. No in sva šla pogledati po štantih, kakšno, kaj ponujajo. Ponudba je bila mizerna in zato smo se takrat tam v enem manjšem krogu dogovorili, da pač klobaso, kransko, takrat še klobaso, povzdignemo na nek višji nivo. Že takoj naslednjem, torej v tistem letu, v jeseni, smo organizirali prvo tekmovanje za najboljšo klobaso. To je bilo pred 11 leti. Kasneje se je ta zgodba dograjevala, bil je sprejet pravilnik za kranjsko klobaso, ustanovljen je bil tudi GIS kranjska klobasa, mesarji, ki to živilo izdelujejo, so morali pridobiti certifikate in tako smo po nekaj letih iz klobase prišli na kranjsko klobaso. Ta projekt organiziramo vsako leto koncem avgusta. Moram reči, da je izjemno zanimanje tudi medijev. Jaz tako za šalo rečem, da je to še čas kislih kumaric in se novinarji radi odzovejo na festival oziroma na ocenjevanje kranjskih klobas. No in mislim, da smo v vseh teh letih nivo ali pa kvaliteto kranjskih klobas dvigen na zavidanja vredno raven in mislim, da je danes to živilo, ki je poznano ne samo v Sori, pa v deželi Krajinski, ker od tam je ime Krajinska klobasa, pač pa je poznan tudi po drugih državah, drugih celinah, s katerimi imamo še nekaj zapletov okrog imena. Ne? Vsa ta leta, vsa ta težka poslovna pot,
vam je prinesla tudi veliko nagrad. Leta 2013 ste postali pravzaprav obrtnik leta, 2011 ste v Portorožu prejeli priznanje za življenjsko delo v gostilni pa leta 2008 plaketo občine Medvode. Kaj mu se te nagrade pomenijo? Poglejte, vsaka nagrada je zagotov spodbuda. Človeka, bom rekel, zadovolji za opravljeno delo za nazaj, istočasno pa seveda je to veza za naprej. Nagrad je bilo ali pa priznanje je bilo resnično veliko. Ne? Moram reči, da vsa ta leta, ko sem delal v naši stanovski organizaciji, to se pravi v sekciji za gostinstvo in turizem, potem v obrtni zbornici Ljubljana Šiška. Bil sem dva mandata tudi podpredsednik obrtne zbornice Slovenije. V vseh teh letih je bilo kar nekaj nagrad. Vsa so, bom rekel, hvale vredna in sem na njih ponosen. Ta trik ste jih našteli, pa seveda na nek način kažejo na to, da se poslovna pot zaključuje. Seveda se še ni popolnoma zaključila, ampak vendarle, ja, za življenjsko delo človek dobi priznanje v nekih že bolj poznih letih. Vesel sem, da so moji stanovski prijatelji in tovariši videli to opravljeno delo, da so mi namenili to priznanje. Tudi priznanje, ki sem ga dobil na občini Medvode, mi je posebej drago. To pa zato, ker sem bil eden prvih, ki sem dobil to priznanje oziroma to plaketo kot človek iz gospodarstva. Prepričan sem, da posvečamo gospodarstvu v Sloveniji premalo pozornosti. Tudi to je eden od razlogov, da smo tam, kjer smo. Treba je se zavedati, da seveda so ljudje, ki poleg svojega dela opravljajo družbeno koristno delo v društvih, v lokalni samoupravi in tako dalje, absolutno zaslužni. Vendar se mi zdi potrebno poudariti, da vse te zgodbe lahko živijo in so take, kot so, samo če imamo predtem uspešno gospodarstvo, ki ustvarja dodano vrednost, iz katere se potem napajamo vsi. No, največja nagrada oziroma zadovoljstvo vseh teh letih pa je prav zagotovo dejstvo, da grejo tudi sinovi po očetovih stopinjah. Ja, ja. To je tisto, kar si človek lahko samo želi. Vi ste, poleg tega, da ste oče, ste zdaj v teh letih tudi dedek. Tudi. Imam vnukinjo in pa dva vnuka. Na vse sem seveda zelo ponosen. No, ampak vseeno še besedo dve o sinovih. Poglejte, ko človek dela, gradi, ustvarja, je zagotovo veliko veselje, če lahko prenašaš te izkušnje na naslednjo generacijo. Jaz pravim, da so zgledi pomembni, da so tudi navade, ki jih prizrajamo, pomembne. Moraš pa imeti še veliko sreče. Midva z ženo sva jo imela, fantje so danes vsi zaposleni v podjetju, skrbijo za razvoj podjetja. Najmlajši sin Martin, ki je končal študij v Švici, je direktor. Najstarejši je skrbi za nabavo in pa za tehnično plat firme. Potem je Jure, ki skrbi za tekoči posel, rečemo mu poslovni direktor, in pa Luka, ki skrbi za tehnologijo.
On skupaj s sodelavci, s kolektivom, na katerega seveda ne smeva pozabiti, je gonilna sila strokovnega razvoja v hiši. Torej se v pokoju da zelo, zelo uživati. Sicer je prej treba delati, vendar se da uživati. Ja, poglejte, bom mal se pohvalil. Na ta leta sem razmišljal vsa leta svojega dela. Sem zato tudi plačoval primerno visoke prispevke za invalidsko in pokojninsko zavarovanje. Tako da imam danes jaz, žena in vsi tisti, ki so iz našega podjetja odšli v zasluženo penzijo, primerne penzione. S tem se da živeti. Seveda je pa še vedno lepo prideti v hišo kulinarike, se s fanti pogovoriti o nalogah, ki jih imamo, ki jih je treba opraviti in tudi gledati, kako se firma razvija naprej. In s temi mislimi, da se tudi v pokojitvi da uživati, se midva za danes poslavljava. Najlepša hvala za vsa pojasnila, za vsa čustva in za vso zgodovino vaše poslovne poti. Mi vam seveda želimo veliko uspeha tudi naprej. Hvala lepa.